Lepo pozdravljeni na predstavitvi dveh publikacij, ki jo je izdal Študijski center za narodno spravo, in sicer Usode Slovencev v vrtincu 20. stoletja ter v imenu ideologije Obrazi totalitarizmov na Slovenskem. Knjigi bosta predstavila znanstvena sodelavca na Študijskem centru in urednika omenjenih knjig, doktorica Jelka Piškorič in doktor Renato Podbersič. Jelka, če začneva kar midve, morda s prvo knjigo, ki je izšla leta 2019, to je Usode Slovencev v vrtincu 20. stoletja. Knjigo si uredila skupaj z doktorico Tamaro Griser Pečar. Najprej bi te prosila, da na kratko predstaviš avtorje in njihove prispevke. Najlepša hvala, Pavlina, za besedo. V knjigi so zbrani prispevki avtorjev, ki sodelujejo v programu Zgodovinsko-pravni vidiki kršitev človekovih pravic in temeljnih svoboščin na Slovenskem v 20. stoletju. Kot uvod je napisal Matevž Tomšič Usoda slovenske nacionalne elite, nato pa so predstavljene posamezne usode izbranih posameznikov. Damjan Hančič je predstavil Avgusta Praprotnika, industrialca, Tamara Griser Pečar je predstavila Cirila Žebota in njegovo delovanje v Akademskem klubu Straža. Mirjam Dujo Jurjevčič se je lotila predstavitve Franceta Balantiča, naj samo omenim, da je letos 100 let od njegovega rojstva. Potem Renato Podbersič je predstavil Janka Kralja in pa tudi malo na širše delovanje krščanskih socialcev na Goriškem. Sama sem se lotila zgodbe Jelke Mrak Dolinar, ki je bila na vlaku z domobranskimi ranjenci, potem pa je pristala v zaporu zaradi tega. Neža Strajnar je predstavila baptističnega pastorja Vekoslava Korošca in motiran proces proti njemu. Tudi Mateja Čoh-Kladnik je predstavila enega od montiranih sodnih procesov, in sicer proti Jožefu Koširju, ki naj bi sodeloval v tako imenovani Matjaževi vojski. Andreja Valič Zver pa je predstavila našega najbolj znanega disidenta Jožeta Pučnika. Bi lahko morda spregovorila o tem, v čem je posebnost te monografije in kakšna je posebna vrednost v slovenski historiografiji? Mogoče je posebna vrednost prav v tem, da predstavljamo individualne zgodbe in prepričanje, da te individualne zgodbe zavzemajo eno pomembno mesto v razumevanju kolektivne preteklosti. Ljudje se lahko skozi te študije primerov ne samo posvetijo temu, kaj se je dogajalo, ampak se mogoče tudi lažje identificirajo s tem obdobjem. Prav gotovo življenjska zgodba najbolje prikažejo tudi nek zgodovinski lok, ampak me zanima, če bi bilo mogoče reči, da predstavljeni posamezniki in njihove življenjska zgodba pravzaprav sodijo v neko telo nacionalne elite. In kaj je pravzaprav usoda teh tudi povsem navadnih ljudi, kako te ljudi pravzaprav povzdigujejo te njihove zgodbe nad neko raven običajnosti? Zdaj, da bi bili vsi posamezniki, ki so obravnavani v tej monografiji, da bi sodili med družbeno elito v formalnem pomenu besede, tega ne moremo trditi. Nekateri so res bili pripadniki slovenske politične elite, recimo Janko Kralj, ali pa ekonomske elite, industrialec Avgust Praprotnik. Drugi so to postali po obdobju, ki ga obravnavamo, recimo Ciril Žebot, potem, ko je odšel v tujino. Nekateri so ta status dobili po smrti, France Balantič je pač vrednost njegovega pesniškega opusa je bila priznana šele po njegovi smrti. Nekateri so bili pa povsem običajni ljudje, kot Jelka Mrak Dolinar ali pa baptistični pastor Vekoslav Korošec. Mogoče jim je skupno to, prav ta njihova pot, da so se znašli v primežu nekega represivnega aparata,
Skupno jim je tudi to, recimo, da jih je komunistični režim na primer dojemal kot svoje sovražniki in jih je probal tudi onemogočiti. Sama si napisala odlično študijo o politični zapornici Jelki Mrak Dolinar. Bi morda lahko rekli, da je glas te ženske pravzaprav glas vseh politično preganjanih, zaprtih, utišanih žensk po koncu druge svetovne vojne v Sloveniji, in ali morda lahko potegnemo kakšne vzporednice s primerom Jožefa Koširja v Sevnici? Jelka Mrak Dolinar je pač primer ene usode, ene ženske. Kot vemo, je na Slovenskem mnogo žensk bilo preganjanih po koncu druge svetovne vojne in imamo zelo različne usode, od intelektualk, kot je bila Angela Vode, do čisto navadnih kmečkih žena. Mogoče vzporednice z Jožefom Koširjem vidim v tem, da nam predstavlja, kako je ta povojni sodni sistem deloval. Pri Jelki Mrak Dolinar je prikazano tudi to, kako je deloval kaznovalni sistem. Se pravi, kakšna je bila usoda posameznikov potem, ko so se znašli v zaporu. Govorimo o resničnih kršitvah človekovih pravic in me zanima, če nam nekako zaokrožimo predstavitev te prve knjige, kako bi lahko po tvojem mnenju še okrepili zavest o pomenu človekovih pravic, o temeljnih svoboščinah za ljudi danes, današnjega časa? Vsekakor je izobraževanje zelo pomembno, bi pa mogoče rekla to, da sam termin človekove pravice zna biti abstrakten pojem. In to, da na konkretnih izkušnjah ljudje vidijo, kaj se je dogajalo, kaj pomeni, ko so bile nekomu res kršene človekove pravice, da zna to potem tudi si predstavljati, ovrednotiti, mislim, da je to pomembno. In mislim, da se odlično nadaljuje naš pogovor lahko s predstavitvijo naslednje monografije, ki so pravzaprav zelo konkretni obrazi totalitarizmov na Slovenskem. Knjiga ima naslov V imenu ideologije, obrazi totalitarizmov na Slovenskem. Zato bi te, Renato, kot urednika kar prosila, da nam poveš, kdo torej so ti obrazi totalitarizmov in kdo so pravzaprav avtorji zapisov o njih. Hvala, Paulina, za besedo in konec koncev možnost predstavitve te knjige, ki je izšla že pred enim letom. Žal zaradi objektivnih okoliščin je širši javnosti še nismo predstavili v živo, kot je navada za druge publikacije. Ta knjiga se nekako dopolnjuje s knjigo, ki smo jo ravnokar predstavili, katero je predstavila kolegica dr. Jelka Piškorič. Če smo tam govorili o tako imenovanih pozitivnih osebah, torej ljudje, ki so bili neke vrste žrtve kršitev človekovih pravic, se tukaj obrnemo za 180 stopinj in govorimo o krvnikih oziroma o tistih, ki so sodelovali, vodili, izvajali kršitve človekovih pravic na slovenskem ozemlju v 20. stoletju oziroma bolj v prvi polovici 20. stoletja, v glavnem. Gre za knjigo, ki je sad dela preomenjene programske skupine, gre za prispevke 6 avtorjev. Gre za knjigo, ki ima približno 240 strani, razdeljena je na 6 delov. Prvi uvodnik je bolj teoretičen, prispeval ga je sociolog in publicist, tudi predavatelj, Matevž Tomšič, in sicer on v svojem prispevku obravnava nedemokratične režime, ki so delovali, ki so obstajali v 20. stoletju, in dejansko nam predstavi ključne razlike med totalitarnimi režimi in pa raznimi pojavnimi oblikami, kot jih on imenuje, avtoritarnih režimov. Po moje ključna dodana vrednost tega prispevka je, kakšne so bile manifestativne oblike teh avtoritarnih in nedemokratičnih režimov, totalitarnih režimov na Slovenskem v 20. stoletju. In v zaključku svojega prispevka dejansko dr. Tomšič ugotavlja, da se tovrstno raziskovanje ni izpelo, kot se žal tudi niso izpeli učinki, posledice teh avtoritarnih režimov v današnji slovenski družbi. Torej, po tem teoretičnem uvodu
se niza 5 življenjskih zgodb ljudi, ki so sooblikovali nedemokratično preteklost na slovenskem ozemlju. In sicer dr. Tamara Griser Pečar je predstavila nacističnega vojnega zločinca, tudi obsojenca, višjega vodjo SS in policije v 18. policijskem območju, ki je bilo po letu 1943 po kapitulaciji Italije pristojno tudi za slovenske dežele, to je bil Ervin Rezener, po vojni vrnjen Jugoslaviji oziroma izročen Jugoslaviji, obsojen na smrt na procesu septembra 1946 in potem tudi usmrčen v Ljubljani z obešanjem, torej Ervin Rezener. Avtorica dr. Tamara Griser Pečar. Tudi drugi prispevek nam posegam sam z obravnavo Odila Globočnika, verjetno enega največjih zločincev slovenskega oziroma deloma slovenskega rodu, nacističnih zločincev deloma slovenskega rodu. Odilo Globočnik, človek, ki se je s čajem podpisoval praktično celotno življenje, ki je bil rojen v Trstu 1904, bil zaslužen za zagon nacističnega preganjanja Judov na Poljskem, za operacijo Reinhardt, v kateri je bilo pokončanih več kot 1,5 milijona Judov, ustanovitev številnih uničevalnih taborišč na Poljskem, ki se je septembra 1943 preselil v Trst in tukaj dejansko pokazal svoje krvavo delovanje, zlasti v boju proti pripadnikom odporniškega gibanja, antifašistom, antinacistom in seveda Judom v operacijski coni Jadransko primorje. Njegovo usodo so raziskoval predvsem skozi njegov rod, dokazal, da izvira iz Tržiča, vlečemo ga globoko v 17. stoletje, opisal vlogo njegovega očeta, njegovo življenjsko pot očetovo, dedovo. Ded je bil med drugim znan ljubljanski slikar in tudi profesor risanja na ljubljanski realki Franc Johan Globočnik, in to je bistvo tega prispevka. Potem tretji prispevek, oziroma tretji posameznik, ki smo ga obdelali, gre za 4. prispevek dejansko, je bil prispevek o Francu Fraklju, ki ga je pripravila kolegica dr. Jelka Piškovič. Gre za znanega domobranskega podčastnika, ki se je spet izkazal v krvavih zločinih na Ljubljanskem barju, zlasti v Kozlarjevi gošči. Gre za pravnika po izobrazbi, zato so tudi diplomiranega pravnika, zato so teža njegovih zločinov še hujša, izmaknil se roki pravice po koncu vojne, odšel v tujino in dejansko umrl v miru v Kanadi, naravne smrti. Potem naslednji prispevek je prispevek kolege Damjana Hančiča. Dr. Damjan Hančič je pisal o Ivanu Mačku Matiji. Vemo, kdo je to bil. Skratka, bil je iz okolice Ljubljane, čevljar po poklicu, človek, ki je vzpenjal se po hierarhični lestvici Komunistične partije Jugoslavije oziroma Slovenije, bil med vojnama večkrat zaprt, med drugo svetovno vojno pa načelnik zloglasne OZNE od maja 1944, torej tajne komunistične represivne policije, ki je se izkazala tudi v številnih zločinih ob koncu vojne. To službo vodil nekaj časa tudi po vojni pa bil tudi vpet v recimo različne transmisije socialističnega gospodarstva v Sloveniji. To dejansko ni konec te monografije, ampak moramo predstaviti še zgodbo, ki jo je napisala oziroma osebnost, ki jo je opisala kolegica Neža Strajnar z Študijskega centra za narodno spravo. Gre za opis Emilija Graciolija, zelo poznanega fašističnega funkcionarja, politika, črnosrajčnika od prvih dni ustanovitve fašističnega gibanja, ki pa je deloval v tako imenovani civilni sferi v Ljubljanski pokrajini, torej po italijanski zasedbi, bil na čelu te civilne oblasti v Ljubljani, od Italijanov postavljene. Šlo je za fašista od prvih dni, lahko temu rečemo, iz okolice Milana, pravzaprav iz milanskega predmestja, ki je bil seveda
spet zaslužen za številne kršitve človekovih pravic v času italijanske uprave Ljubljanske pokrajine. Za svoja dejanja po vojni nikoli ni odgovarjal, umrl je, lahko rečemo, v miru, globoko po vojni, preživljal se pa kot vratar v Torinu. To je zaokrožitev tega uvodnika plus 5 osebnosti, ki mislim, da zelo ilustrativno manifestirajo kršitve in povzročitelje kršitve človekovih pravic na Slovenskem v prvi polovici 20. stoletja. Renato, a bi lahko rekel, da na podlagi vseh teh analiziranih primerov lahko govorimo o skupnih potezah značajev ali pa vsaj o ustroju mentalitete, ki reflektirajo določen totalitaren režim? Jaz mislim, da je dodana vrednost prav to, kar smo pripravili, torej da smo disperzirali in pokazali, da kršitelji človekovih pravic, kršitelji človekovih pravic, zločinci, če hočete, obsojeni in neobsojeni vojni zločinci, od teh, ki smo jih omenjali, dejansko obsojen je bil zgolj in samo Erwin Rösener, ki je bil potem tudi sodno justificiran, usmrčen. Ostali so bolj ali manj svobodno dočakali smrt, razen Globočnika, ki si je vzel življenje s samomorom. Smemo domnevati, da bi končal tudi on pred kakšnim sodiščem. Torej, če se vrnem spet k tvojemu vprašanju. Gre za to, da smo hoteli pokazati 5 obrazov različnih jezikovnih oziroma narodnih skupnosti, narodnih pripadnosti, pripadnikov različnih vojska, različnih upravnih ali pa, če hočete, vojaško-upravnih sistemov, katerih pa je bila skupna točka to. Ne glede na to, na katero stran so se postavili, so se svojim delovanjem večinoma zelo kruto in brez priziva kršili človekove pravice. In jaz mislim, da tukaj bi iskali njihovo skupno točko. Drugače gre za zelo disperzirani nabor posameznikov, ki pa so vendarle, skupno je pa to, da so delovali na slovenskem ozemlju. Daljši ali krajši čas. Imam še eno vprašanje prav o Odilu Globočniku. Me zanima, kje je pravzaprav razlog, da se je slovenska historiografija doslej pravzaprav izogibala analizi tega nacističnega zločinca slovenskega rodu? Kje je razlog za to? Odlično vprašanje, tudi sam sem si ga postavil, ko sem pisal ta prispevek. Zdi se, da se je od slovenskih zgodovinarjev tega vprašanja dotaknil, ni šel v bistvo, ampak dotaknil se ga je pokojni dr. Tone Ferenc, ki je zbral obsupljivo količino podatkov o tem vojnem zločincu, nikoli obsojenem, ker je prej storil samomor, kot smo prej povedali, jih tudi zbral in pustil neobjavljene v svoji mapi na takratnem Inštitutu za zgodovino delavskega gibanja, zdajšnjem Inštitutu za novejšo zgodovino. Pisal je, on je bil vpet v sodni proces proti krvnikom iz Rižarne, govoriva o dr. Tonetu Ferencu. Takrat je očitno zbral te dokumente iz različnih domačih, tujih, predvsem nemških arhivov, ampak to gradivo je ostalo bolj ali manj neevalvirano, neuporabljeno, bolj ali manj necitirano. In tudi dr. Ferenc, pa tudi ostali raziskovalci, ki jih pa na Slovenskem ni bilo veliko, ki so se pozabavali z Odilom Globočnikom, so to počeli nekoliko bolj sramežljivo. Tudi kakšnih kolumen v časopisih, kakšnih filmov o njem. Odilo Globočnik je dejansko človek, ki je kljub teži svojih zločinov ostal nekako, bil je sicer visoko na nacistični hierarhiji, ampak je ostal nedorečen. Tudi monografije, ki so izšle v tujini o njem, se je dejansko z njegovim rodom, njegovo provenienco, rojen je bil namreč v Trstu, kar ni bilo naključje, ker je oče tam služboval, bil je mešanega slovensko-nemškega rodu iz Banata, torej njegova identiteta, njegovo nemštvo se je napajalo potem v koroških okoliščinah po prvi svetovni vojni, kamor se je družina preselila po razpadu skupne monarhije in vzhodu iz Trsta. Kot sem rekel, če poskušam strniti odgovor na tvoje vprašanje, tudi meni, pa nisem edini, ostaja enigma, zakaj
temu velikemu, visokemu nacističnemu vojnemu zločincu slovenska historiografija doslej ni posvečala dovoljšne pozornosti. Nedvomno pa lahko dokažemo, ja, da je bil slovenskega rodu in nedvomno je bil eden največjih vojnih zločincev slovenskega ali pa deloma slovenskega porekla v zgodovini. Tako, in ker si se dotaknil Trsta, je naslednje vprašanje, ki se mi poraja to, kako so si pravzaprav Primorci predstavljali svobodo med fašizmom in komunizmom. In s tem bi se navezala tudi na tvojo študijo v knjigi, ki jo je uredila Jelka, namreč Usoda Slovencev vrtincev 20. stoletja, kjer pišeš o doktorju Janku Kralju. Kako so si pravzaprav Primorci predstavljali svobodo med fašizmom in komunizmom? Če povzamem besede Matevža Tomšiča, ki pravi, da je totalitarizem temačen protipol svobode. Kako si Primorci predstavljajo svobodo? Vprašanje je, lahko gledamo v historični perspektivi, pa je tudi danes presneto aktualno, tudi če hočeš v dnevno-političnih debatah. Namreč treba je upoštevati, da je Primorska bila mednarodno pravno del kraljevine Italije že od leta 1920. Vendarle je treba upoštevati še en vidik tukaj, da velika večina intelektualnega aparata, če temu tako rečemo, torej učiteljev, doktorjev, advokatov, državnih nameščencev, torej izobraženih ljudi odide. In ostanejo več ali manj duhovniki, pa mogoče 10 advokatov pa doktorjev. In se je dejansko ta komponenta, cerkvena, če hočeš, katoliška, izredno dobro organizirala. Danes imamo številne podatke o tem, arhive, ki so se odprli, in v tej komponenti je igral seveda Janko Kralj izredno pomembno vlogo. Potem pride druga svetovna vojna. Če simpliciram zadeve, pa poskušam pojasniti in preskočiti nekatera dogajanja, ki so zaznamovala zlasti pozna 30. leta, pa spor znotraj krščansko-socialnega gibanja, kar tudi opisujem v svojem članku, in to osebno politično kreganje, ki je obstajalo med doktorjem Engelbertom, besednjakom, pa doktorjem Jankom Kraljem, znotraj krščansko-socialnega gibanja na Primorskem. Dejansko je potem nastopila druga svetovna vojna. Primorci v njej sodelujejo kot italijanski državljani že od 1940, ko Italija vstopi v vojno, junija 40. In še ena zadeva je tukaj pomembna, ne? Ko začne se druga svetovna vojna, in tukaj že prihajam na bistvo odgovora, ko Italija napade Jugoslavijo in po okupaciji se zdi, da edina komunistična partija oziroma z njihovo transmisijo Osvobodilno fronto se zaveda, tudi seveda za politično parcialne interese, pomena Primorske. In že ob koncu poletja 1941 pošljejo svoje odposlance na Primorsko in tukaj dejansko najdejo, bom rekel temu, narod, ki se je pripravljen upret, ki ima dovolj 20 in več letnega fašističnega nasilja, narod, ki čaka iskro za upor, in Osvobodilna fronta, partizansko gibanje je pač prišlo na to območje. Seveda je to območje gledalo predvsem skozi prizmo lastnih in parcialnih partijskih interesov in dejansko stvari, ki se dogajajo v Ljubljanski pokrajini ob koncu leta 1941, še bolj pa spomladi in poleti 1942, se začnejo na Primorskem dogajati globoko v letu 1942 oziroma spomladi 1943. Tudi tukaj pride do druge faze revolucije, tudi tukaj pridejo do smrtnih žrtev, do številnih umorov, ne v taki meri in taki količini kot v Ljubljanski pokrajini, a vendarle. Tu prihajam že na odgovor v vlogi Janka Kralja. Njegov antifašizem, njegovo preganjanje pod fašizmom, njegova poskus izločanja iz družbe, seveda v tem kontekstu ni prihajalo do nobenega obzira oziroma ni bil vzet gor, ni bil pričakovano vključen. Seveda se je navezal bolj na protikomunistične kroge v Ljubljanski pokrajini oziroma v sami Ljubljani, bil tudi neke vrste vodja tega krila krščanskih socialcev, ki se je povezal z Slovensko zavezo v Ljubljani, ampak to je pomenilo samo, da je bil proti njemu odprt lov. In dejansko bom poskušal na pamet citirati en dokument iz leta 1943, dolžnost vsakega
pravega pristaša Osvobodilne fronte, ki sreča Janka Kralja, je, da ga likvidira. Ker je predstavljal s svojim znanjem, svojo reputacijo, s svojim protifašizmom, seveda močno konkurenco obstoječemu osvobodilnemu gibanju na Primorskem. Janko Kralj je imel potem dokaj žalostno usodo, žalostno. Umaknil se je v Rim, septembra 1943, ko so mu pač stregli po življenju, dočakal anglo-ameriško osvoboditev Rima in potem po težki bolezni umrl ob koncu leta 1944 v Rimu, pozabljen in zamolčan, tako pozabljen, da danes še ne vemo, kje je njegov grob na osrednjem rimskem pokopališču. Ja, Rim je bil tudi pomembno zbirališče slovenske politične emigracije, ne, tudi Ciril Žebot je bil tam in se je družil, če se ne motim, tudi z doktorjem Jankom Kraljem. In morda lahko poveš par besed še o njegovi avdienci pri samem papežu. Torej, kot pomemben krščansko-socialni politik je imel odprto linijo do Vatikana, tako do papeža Pija XI. Kot do Pija XII. Danes to lahko že trdimo, ker se arhivi odpirajo, tako privatni kot tudi cerkveni, torej vatikanski. Igral je pomembno vlogo pri reševanju tako primorskih duhovnikov kot laikov pred fašizmom, pred fašističnim preganjanjem. Trudil si je za preganjane primorske rojake tudi potem v tistem dobrem letu, ko je živel v Rimu, se pravi od septembra 1943 do konca leta 1944, ko umre, bil sprejet tudi v privatno avdienco pri papežu Piju XII. Lahko rečemo, da sta bila več kot le znanca, bežna znanca, torej papež je očitno se tudi pri njemu informiral glede posameznih svojih, ne bom rekel odločitev, ampak pogledov na Primorsko v tistem času. In nedvomno obstaja Janko Kralj v tem krogu primorskih oziroma slovenskih beguncev, ki delujejo že takrat med vojno v Rimu. Omenila si Cirila Žebota, ki je tudi pobegnil, se umaknil iz Slovenije, patra Preširna, Avčina, pa še koga bi lahko imenovali. To je ta krog, ki se je zbiral pri slovenskih šolskih sestrah v Rimu in dejansko bil zelo pomemben pri snovanju slovenske bodočnosti po končani vojni, vendar je treba tukaj nekaj povedati. Ne? Janko Kralj je umrl, povedali smo, ob koncu leta 1944, ampak tisti, ki so preživeli, so bili pa po vojni postavljeni na stranski tir. Kajti za zmago komunistične revolucije se je njihova pot v domovino zaključila, oziroma je bila nemogoča vrnitev in ostali so bolj ali manj na obrobju tako slovenske družbe, kot tudi slovenske države. Ni naključje, da se tudi v tem krogu, če omenimo Žebota, porodi ideja o slovenskem državnem gibanju, o samostojni slovenski državi, ki je dejansko nadaljevanje Ehrlichove misli, ampak to že presega naš današnji pogovor. Po drugi strani pa njihova dela so bila v domovini zamolčana, če ne celo prepovedana. In dejansko razen emigracije pa zamejskih krogov je vedenje o teh osebah ostalo omejeno na prostor, slovenski prostor izven domovine. Recimo bom povedal samo primer, arhiv Janka Kralja oziroma privatni arhiv Janka Kralja je izgubljen, torej njegovih krščanskih socialcev. Pred umikom iz Gorice ga je Janko Kralj septembra 1943 zakopal na vrtu župnišča v Pevmi pri Gorici. Zdaj po vojni so to iskali, ampak nihče ni našel tega gradiva. Je pa del gradiva iz njegovega osebnega arhiva danes dostopen in upam, da se bo nekdaj pojavil v domovini pri hčerki Lučki Kralj Jerman, ki živi v Bariločah v južni Argentini in čuva bogat del očetovega arhiva. Del tega arhiva je bil uporabljen za njegovo monografijo, ki jo je prav hčerka Lučka Kralj Jerman pripravila pred dobrim desetletjem o Janku Kralju kot zamolčanem slovenskem politiku. Del tega gradiva pa še čaka na evalvacijo. Najlepša hvala, Renato. Obema se lepo zahvaljujem. Jelka, morda bi še ti povedala kaj o kakšnih zanimivih virih arhivskih, ki so se pojavili, ne vem, pri študiju biografskih oziroma obrazov usod Slovencev vrtinca 20. stoletja? Ja, mogoče
Jelka Mrak-Dolinar, ta študija o njej je bila narejena na podlagi različnih virov, tako da uporabljen je bil tako njen osebni arhiv, njeni spomini, tudi spomini njene sestre Kriste, različni članki in pa nenazadnje tudi arhivsko gradivo, tedenski spisi, ki jih hrani Arhiv Republike Slovenije. Tako da tudi pri ostalih študijah je bilo uporabljeno zelo raznovrstno gradivo, kar mislim, da dopolni v bistvu tisto osebno zgodbo. Ja, in moram reči, da se tudi na ta način obe monografiji imenitno dopolnjujeta in sklepata nekakšen lok, en prikaz, zelo živ prikaz usod Slovencev v totalitarizmu, bodisi fašizmu, komunizmu oziroma nacionalnem socializmu. Lahko rečemo najbolj za zaključek, da se do posamezniki in njihove zgodbe same najbolje pripričujejo o dobi ekstremov, ki še vedno na nek način izprašuje tudi naš čas. Tako v samem razumevanju tranzicijske pravičnosti, kot pomenu resnice in končno preseganju zgodovinskih travm, ki so popolnoma in čisto osebne. Hvala torej za prikaz teh zelo osebnih zgodb in srečno pri naslednjih nadaljnjih raziskavah. Hvala lepa.